Pozdravljeni nazaj, rejverke in rejveri. Pa se ponovno vidimo, kot lahko vidite, malo telovadim, to pa zato, ker so nas ponovno zaprli, pa moram ostati v formu, da bom lahko žuril enkrat naslednje leto nazaj. Je treba gledati na postavljene kilograme. Kaj smo pripravili v tokratni oddaji? Kot vedno, veliko zanimivih vsebin. V tokratnem intervjuju vam bomo predstavili glas ambasade Gavioli. Kdo je ta oseba, pa boste izvedeli kmalu. Pa kar začnimo in poglejmo, kaj se je v tem času dogajalo s Factory of Sound. V soboto, 25. septembra 2021, smo se ponovno srečali na običajni lokaciji, kjer smo ponovno potovali skozi hardcore ritme. Z nami sta bila Fossova rezidenta DJ Paimon in Dark Phoenix. Pridružili so se jima še Tamči in Peki X ter nastop presenečenja. Obiskal nas je Bašer in v svojem stilu zatresel plesišče. A tokrat se je naredil še korak več, saj smo bili priča prav posebnemu ognjenemu nastopu, ki ga je izvedel Prime Fire. Več pa sledi v naslednjih dveh posnetkih, torej kratek izsek z nastopa Prime Fire ter video utrinek. Pa se kar podajmo in si jo poglejmo, jaz bom pa še malo gonil.
sem za danes dosti potreniral, zdaj bom prijel to kolo, jer so ta, a se vrnem s stolom. Pa težko. Evo, zdaj sem se prinesel lepo domač stol, a bom slej naredil danes oddajo. Upam, da vam bo všeč. Sem še malo zadihan od vsega treninga. Jaz mislim, da lahko začnemo zdaj. Kot kaže, se bomo v naslednjem letu ponovno družili v mariborski dvorani Gustav na 4. ediciji Mariborske pravljice, ki se po 2 letih vrača v štajersko prestolnico. Dolgo pričakovan dogodek bo premierno gostil nemškega artista in producenta Suturo, ki smo ga lahko slišali v 4. ediciji spletnega prenosa Mariborske pravljice. Sutura se je na glasbeno pot podal že pri svojih 10 letih, ko se je pričel zanimati za elektronsko glasbo. V tistem času sta na sceni predvsem prevladovala elektro in breakbeat. S tehnom pa se je okužil leta 1995, ko je prvič slišal nastop Miss Jacks, kar ga je navdalo z navdušenjem in tako se je podal v DJ-ske vode. Od tu pa sledijo številni nastopi. Tako ga bo pot pripeljala tudi v našo podalpsko državico, ko nam bo poskušal pričarati pravo hard techno ekstazo. Druga v vrsti, ki se bo v Sloveniji prav tako predstavila premierno, je Charlotte Vogel, ki prihaja iz Berlina. Njeno ime predstavlja sinonim za hiter in težak, temen in trd techno. Prepustili se bomo surovim ritmom hard techna in prepričani smo, da bosta oba gosta pričarala nepozabno vzdušje.
že omenjenih artistov pa bodo nastopili še domači hard techno borci. Pridružil se nam bo štajerski hard techno virtuoz Ted Raslov, slišali bomo kar dve najtrši bitki. Prva se bo odvila premierno med Jan Sofjersom in Gigijem, druga pa med Dominikom in DMB-jem. Družbo ima bo delal še Fosov rezident Michael M. Da pa bo vse skupaj še bolj veselo, se bomo pred hard techno branjem družili še v parku za dvorano Gustav o pravih techno zvokih izpod prstov štajerskih slavčkov The Frog in Sindix aka Syndromic. Vstopnice za dogodek so že na voljo, dobite jih na Fosovi spletni strani, povezava pa se je že izpisala tu spodaj. Nič več govora, le akcija in se vidimo 19. marca naslednje leto v dvorani Gustav s pričetkom ob 18. uri, pa vse do jutranjih ur naslednjega dne. To je torej bilo Fosovo dogajanje, ki je ponovno bilo prekinjeno zaradi korona omejitev. Obenem pa je bil odpovedan hardstyle dogodek, ki smo se ga zelo veselili. A verjamem, da se bomo lahko kmalu ponovno družili ob najtrših ritmih. Predno pa se podamo na novice, vas vabim k ogledu Fosove spletne strani, kjer boste pridobili vse potrebne informacije o prihodnjih načrtih. Obiščete lahko tudi trgovino in se obdarite z nekaterimi izdelki. Shrine of Speakers ali po domače oltar zvočnikov, ki se nahaja na Japonskem, natančneje v American Parku v Kobeju. Gre za vrata Tori, zvočno skulpturo, ki obiskovalcem omogoča, da se izražajo in neposredno preko njega predvajajo glasbo in sporočila. Oltar deluje kot kotiček zvočnikov ali kot socialno središče, kjer se ljudje po naključju srečujejo. Izdelan je bil iz 300 recikliranih zvočnikov, ki so postavljeni 4 metre v višino. Simultano se lahko na zvočnike priklopijo 4 osebe, kar jim omogoča neposredno izražanje preko mikrofonskega vhoda ali pametnih telefonov s tehnologijo modrega zoba. Če skulptura ni v uporabi, pa bo predvajala različne zvoke. Z drugo novico pa se bomo dotaknili prenosov, saj je Spotify predstavil novo sekcijo za DJ mixe, ki se je pričela v začetku meseca oktobra. Kjer so na voljo miksi različnih umetnikov, kot na primer Adam Beyer in Noisija. Trenutno storitve še ni na voljo v Sloveniji, a so obljubili, da se bo seznam ozemelj v bližnji prihodnosti povečal. Poteza Spotify je sledila napovedi Apple Music v septembru, predstavlja pa potencialno nov vir prihodkov za ustvarjalce, saj je nedavna študija v Veliki Britaniji pokazala, da dober delež umetnikov živi le od prenosov. Z naslednjo novico pa se selimo v Amsterdam, kjer se je v tem mesecu odprl povsem nov modern muzej elektronske glasbe Our House. Povezava do muzeja se je ravnokar izpisala tu spodaj. Odkrivate lahko evolucijo plesne glasbe skozi še
poglavij med številnimi interaktivnimi razstavami. Doživeli boste prve udarce, prve skladiščne noči in občutek popolne svobode. Ob vstopu boste spoznali prvega pridigarja house glasbe, in sicer Chucka Robertsa, ki vas bo spomnil na temeljne vrednote naše kulture. Na moji desni pa se je že izpisal najbolj poznani refren v zgodovini. Odkrivali boste korenine hišne glasbe, obenem pa se boste odpravili na popotovanje skozi oči ustvarjalcev, producentov, promotorjev, ustvarjalcev in fotografov. Spremljal vas bo govor ustvarjalcev, kot so Kevin Saunderson, Carl Cox, Armin van Buuren, Diplo in Charlotte de Witte. Več pa boste spoznali v Amsterdamskem muzeju elektronske glasbe. Let the bass kick. My house is your house and your house is mine. Sedaj pa bomo omenili pionirje elektronske glasbe Kraftwerk, ki se je sedaj tudi uradno pridružila vrsta najbolj ikoničnih in najpomembnejših zasedb vseh časov, saj so bili sprejeti v dvorano slavnih rock'n'rolla. Ameriški umetnik Pharrell je v videu nagovoru skupini zaželel dobrodošlico v dvorano slavnih. Ob tem je pojav evropskih legend navedel kot potresni trenutek za glasbo, kot jo poznamo. To ni imelo vpliva le na plesno glasbo, ampak tudi na zgodnji hip-hop, kjer se lahko zahvalimo DJ-jem, kot je Afrika Bambaataa. Z uvodnim videom so le še potrdili Kraftwerkov vpliv na razvoj sintetiziranih zvokov za prihajajoča desetletja. Med tistimi, ki so se jim poklonili, so bili Martin Gore iz Depeche Mode, James Murphy iz LCD Sound Systema, Philip Oakey iz Human League in Darlie McDaniels iz Run DMC. It's the connection of men and machines. Sometimes we play our machines, and sometimes they play us. The idea was making a statement on the realm of pop music, but with our German identity. When you think about what Kraftwerk is, you think about like the manner. These kind of like people that dress like robots and try to do it, like have this like very high concept. But why I think they're so good is that I think they're really great instinctive musicians and melodists. Our music is also very environmental, cars, cities, urban, everyday life noises in our music, and this is a reflection of our everyday experience. What were your influences? I suppose we were quite influenced by people like Kraftwerk. There's a whole wave of people afterwards that had seen them, and I think we're just stunned by like, you can do that, you can get away with that. Once I bought a synth, which was mainly inspired by Kraftwerk, the others soon followed suit. So we just realised that you could do so much more with it. We want to make music with this new instrument. Before us there was Kraftwerk, that we love. The groups coming from England that brought something new into this electronic sound. I started noticing the block parties. And they would put this record on. Rave glasba pa vedno bolj prodira tudi v druge smeri našega življenja. Največ v smer videoiger, saj se umetniki elektronske glasbe vedno bolj vključujejo v to skupnost. Veliko jih je prisotnih na različnih turnirjih in konvencijah. Mi bomo pa omenili nekaj iger, ki vsebujejo elektronsko glasbo. Mortal Kombat,
Rocket League, Hotline Miami, Wipeout, Minecraft, Zone of the Enders, Dance Dance Revolution, DJ Hero, Kingdom Hearts 3, Jet Set Radio. Kot omenjeno že na začetku, se je tokrat na intervju odzval glas ambasade Gavioli, kar je prišlo ravno v pravem času, ko je konec njene zgodbe še svež. Spoznali bomo Simona Pribaca, poznanega pod umetniškim imenom MC Flasher. Tokrat smo se odpravili na Primorsko, natančneje do Izole, kjer smo se s Simonom tudi pogovorili, pa se kar odpravimo. Pozdravljen Simon, kako si kaj na današnji dan? Danes sem super, kako ste vi? Odlično. Super. No, pozdravljene gledalke in gledalci, danes nahajamo v Portorožu, iz kjer prihaja MC Flasher. Danes boste izvedeli veliko novega od MC Flasherja, verjamem pa, da bom tudi jaz vedel veliko novega. No, Flasher, a bi kar pričela? Lahko začnemo. Simon, povej, kako se počutiš po vrnitvi v Slovenijo? Saj vemo, da si veliko časa preživel v Kanadi. Slovenija je čudovita, dežela je fantastična, ljudje so super in tudi elektronska scena je še vedno zanimiva. Vemo, da si preživel v Kanadi veliko časa, kjer si ustvarjal, živel in študiral. Povej nam, kako je prišlo do tega, da si se odločil, da boš preživel svoj čas na drugi strani? Tako je, pa sem rabil eno izobrazbo. V Torontu je bila ena od boljših šol za igralstvo in tudi za razvoj ostalih kreativnih in akademskih dejavnosti. In Toronto, kot najbolj multikulturno mesto na svetu, ima en tak ogromen potencial, ker tam obstaja ogromno kultur. Vsi narodi iz celega sveta so tam na enem mestu in mislim, da to je ena od točk na svetu, ki lahko na eni točki dosežeš cel svet. Se pravi, je bila dobra izkušnja. Definitivno. Bi ponovil tu. Ja, definitivno. No, zdaj, bi priporočal vsem. Zdaj, ker si prišel nazaj, kakšne so plane za naprej? Kakšni so plani za naprej? Plan je narediti Slovenija Live čim boljši. Plan je ponovno vzpostaviti nastope v Sloveniji, plan je kaj ustvariti v Sloveniji, mogoče še kaj naprej od elektronske scene. Tako da Slovenija je dežela prihodnosti in priložnosti. No, lepo tu slišati. Se pravi, ja, delaš ti si odprt za vse te umetniške reči, ne samo z techno muziko. Tako je. Tudi za ostale tipe glasbe, tudi za intermedijo. Pravkar z eno drugo ekipo v Kopru postavljamo en intermedijski festival, ki se te dneve zaključuje, ki ga zelo priporočam, in še ogromno drugih zanimivih projektov. Super. No, pa se vrnimo na leto 1998, ko si pričel razvijati projekt Tech House vokalne animacije pod okriljem ambasade Gavioli in takratnim vodje Valentinom Kancijanjem. Projekt se je izkazal za enega najbolj sofisticiranih in opredeljenih projektov v Evropi tistega časa. Kako je prišlo do te ideje in kakšni so bili prvi koraki? Do te ideje je prišlo tako, da me je vodstvo ambasade Gavioli kot nekoga, ki je bil prisoten v medijski sceni, tu na Obali in na glasbeni sceni že prej, in v gledališki, povabil k sodelovanju. In tako so potem skupaj z Valentinotom in še z sodelavci z ambasade Gavioli smo skupaj začeli pripravljati koncept, tako tehno kot tudi house vokalne animacije. Se pravi, projekt je bil odlično izpeljan? Mislim, da ja. Mislim, da smo vsi dali svoje najboljše moči in znanja v to, da ga izpeljemo najboljše, kakor znamo. No, pa se vrnimo še malo dlje. Kdaj si spoznal, da bi rad postal MC in kdaj se je pot MC Flasherja začela? Da bi postal MC,
veš kako je to? To je začelo prihajati spontano. Jaz sem bil na rave partijih v Nemčiji, na Nizozemskem, pač po drugih državah, tudi potem, ko so se v Sloveniji začeli. In jaz sem poslušal to glasbo in vedno so mi začeli prihajati na misel eni določeni vokali. Tega nisem povedal nobenemu, ampak to me je potem spremljalo kar nekaj časa, te vokali in kako bi dal v ta bit ta vokal in v tisti bit ta vokal in v ta prehod, kako bi ga še izboljšal. In to so bile prve ideje, ki so prišle spontano. Začelo se je pa s tem, da smo z raznimi bendi tukaj na obali začeli z raznimi improvizacijami v tej smeri. In že takrat sem postavil ime MC Flasher. Že tej ste izdobil, se pravi, to ime. A pot je bila težka, da zdaj do tle, kamer si prišel? Do kjer sem zdaj, je bila zelo težka. Od začetka je bila pa zelo zabavna, ker je vse skupaj prišlo nekako spontano, ena stvar z drugo. Te zanima gledališče, te zanima radio, te zanimajo mediji, te zanima glasba in potem nekako združuješ te stvari med sabo in potem se povežejo v projektu MC-ja. Malo eksperimentiraš. Tako. Kaj pa so o tem menili doma, prijatelji, znanci, a si dobil od njih podporo? Ja, definitivno. Tudi Nona recimo je delila flyerje za dogodke. Nona zjutraj je šla k Maši, je vzela pok flyerjev, je po Maši razdelila šioram, ki so imeli vnuke naših let. In potem, ko je šla po Piranu, če se rešila kakšnega fanta, punco, ki je bil simpatičen, recimo jim je dala flyer za moj nastop. No, se pravi, smo v podporo. Tako, recimo, brat je pomagal za tehniko, prijatelji so pomagali s prevozom, starši so pomagali, recimo so dali mi računalnik na uporabo za te stvari, kaj še, Nona je kuhala za DJ-je, tako. No, se pravi, bilo pravlično, če lahko to rečem. Ampak vsa ta pot je prinesla to, da si postal glas ambasade Gavioli, ki je bil poznan ne le pri nas, ampak tudi v tujini. Nekdo, ki je ustvarjal fuzijo različnih pristopov, tehnik in spretnosti. Lahko bi rekli, da so bili to zlati časi ambasade Gavioli. Res je, to so bili zlati časi. Te časi, tisti, ki je to doživel, no, mislim, da jih ima vsak v zdoletno spominu. Bojo tudi ostale še zelo cajta v spominu. To ti je prineslo tudi sodelovanje z različnimi umetniki takratne scene, pa da ne bomo naštevali vseh, ker verjamem, da jih je veliko. Povej me, kjer izmed teh umetnikov ti je najbolj ostal v spominu? Recimo zelo dobre, vedno smo imeli zelo dobro sodelovanje z vsemi rezidenti ambasade Gavioli, od Valentina, Sputnika, Umeka in ostalih. Drugače od gostov sva imela izredno zanimive sete z Joshom Winkom. Recimo z Sven Vetom tudi. Sven Vet me je potem celo povabil nastopati v Amnezijo za Kokunove evente na Ibico. In zdaj bi lahko začel naštevati. Ogromno jih je bilo zelo dobro. Naštel sem jih par. Kako so pa ta sodelovanja potekala? A nam poveš malo, nam opišeš malo tu? Vsak dogodek je imel eno zgodbo. In potem vokalna animacija, ki je šla notri v program, je temeljila na zgodbi, ki jo je imel ta dogodek. Zdaj, včasih si pogledal flyer in si jo že naredil, včasih smo pa brali knjige s tem namenom, da si našel kakšne podzgodbe, ki si jih potem projiciral notri. Se pravi, da si dobil inspiracijo. Zdaj, včasih je bilo potrebno imeti kakšno pripravo, kar je ponavadi za domačimi, še posebej z Valentinotom so večkrat imela priprave. Z gosti pa si mogel biti že tako zverziran, da sta se lahko ujela že takoj. So te povedali, kak set bo imel? Te povedal DJ, kak set bo imel od hostu? Ne, dobiš že občutek za to in ga potem znaš, potem že veš, kdaj bo kaj. Se pravi bolj po občutku tuj. V tistem času si bil tudi organizator in umetniški direktor vsakoletnega glasbenega in umetniškega festivala The Final Flash, ki se je odvijal v ambasadi Gavioli. Je bilo to neko nadaljevanje tvojega dela ali si želel razviti nekaj povsem novega? Final Flash je v bistvu imel dva namena. En namen je bil to je bil fundraiser za mojo šolnino v Kanadi. Kot veste, so šolnine v tujini izredno drage in edini način, da sem prišel do te šolnine, je bilo, da sem naredil en ogromen festival, preko katerega smo zbirali sredstva za to šolnino. Potem ni šlo več samo še za mojo šolnino, so sodelovali tudi drugi sodelavci iz Slovenije, iz Kanade, iz Izraela, iz Nemčije, iz Velike Britanije. In na koncu je ta festival pokrival
ali cele šolnine, ali pa en velik del šolnin od nas, ki smo sodelovali v tem. A je predvidevanje, da je ime tega dogodka prišlo iz tvojega imena pravilno? Tako je. To je bil moj zadnji dogodek v ambasadi, predno sem šel študirati v Kanado in to je bil zadnji Flasherjev Flash v ambasadi. No, glede na to, da smo dogodek ponavljali vsako poletje, je bil to finalni Flash poletja. Drugače pa bi omenil še pri Final Flashu. Ena stvar je bila, da smo zbirali za šolnine. Druga stvar je pa smo probali narediti eno fuzijo različnih pristopov. Se pravi, tu se ni šlo samo za navaden rave party, tu smo imeli zraven še gledališke zadeve, multimedijske zadeve, filmske, oblikovalci različni so sodelovali iz različnih držav. Imeli smo sodelovanje tudi z različnimi univerzami, predvsem bi postavil univerzi v Izraelu, Bezalel, Akademija za modno oblikovanje, oziroma Bezalel za to je umetniška akademija Hebrew University v Jeruzalemu in Schenker akademija za modno oblikovanje, s katerimi smo imeli vsako leto izmenjavo, se pravi, da poslali kuratorja, ki je zbral dela zaključnih študentov letnika. Prav tako so iz univerz Ryerson in York v Kanadi prihajali študentje za svojimi deli na različnih področjih. Govorimo od intermedijskih projektov do gledaliških in performance arts projektov. No, se pravi, ste naredili neki miks vseh. Tako je. Plus še lokalni študentje tukaj iz Beneške akademije lepih umetnosti. No, se pravi, ste povezali prav več držav, skupaj je lepo. Tako je, imeli smo sodelavce iz približno 15 držav. To se sliši res lepo. Škoda, ker me te saj ni bilo še. S tem dogodkom pa je bil povezan tudi SJLD oziroma Support Your Local DJ kot pri lokalnega DJ-ja. Kolikor sem izvedel, saj sem sam nekoliko premlad, da bi to tekmovanje poznal, je zmagovalec v predizboru lahko nastopil na imenovanem dogodku. Ali to drži? Tako je. Ta serija je pa nastala zaradi tega, ker sem jaz pred vsakim Final Flash festivalom bival tako pokupe CD-jev in to zelo dobrih od mladih DJ-jev, talentiranih. In smo ugotovili, da je v Sloveniji ogromno enega DJ talenta. In zdaj kako zbrati ta prave, ki bodo igrali, ker je toliko dobrih, smo naredili tekmovanje. Dobili smo v Sloveniji lokalnega partnerja, to je bila takrat ekipa Psilon, ki je potem skrbela za izvedbo tega tekmovanja na terenu. Prav tako smo potem to izvedli v Veliki Britaniji, v Angliji in Walesu, kjer smo imeli drugo ekipo, in v Južni Afriki, kjer smo imeli tretjo ekipo, ki je to izvajala. To je pa zanimivo, no. Kakšen je bil odziv na tekmovanje? Je bila udeležba zadovoljiva v pogledu nastopajočih kot tudi obiskovalcev? Udeležba je bila zelo zadovoljiva. Z obeh strani? Tako, ja. Kako pa se je potem zbralo zmagovalca tega tekmovanja, ocenjevanja? Ko je potekal ta izbor? Izbor je potekal tako, da so obiskovalci glasovali za svojega najljubšega. To je imelo približno 50% teže in drugih 50% je imela pa strokovna žirija. Aha, se pravi, ste imeli tudi žirijo. Tako je. Pa se vrniva nazaj na ambasado Gavioli. Vemo, da si bil močno povezan s tem klubom in da si tam ustvarjal zgodovino ter svojo zgodbo. Kakšni občutki so te obleteli, ko si slišal, da se zgodba z ambasado Gavioli končuje? Ja, to so seveda zelo emocionalni občutki, ker si pač navezan na ta prostor in si mu dal svoj pečat in si pač 10 let gradil to blagovno znamko. Ampak pač kot vsaka stvar ima svoj rok trajanja. Zdaj, lepo bi bilo, da bi še trajalo, ampak pač stvari se spreminjajo in mogoče je pa čas za kakšno novo stvar. Tako, ja. V kakšnem obsegu bi rekel, da je ambasada vplivala na to sceno doma in v tujini? Ambasada je tu za ta prostor pomenila eno okno v svet. Ambasada je pomenila tako en takšen v tem lokalnem prostoru, ker nismo toliko stika z temi res velikimi mednarodnimi gibanji, ki so se dogajale, je prav nas povezala z celotnim svetom, ker tukaj so bili vsi, od Japonske do Amerike, do cele Evrope. In prav tako v tujini. V tistem času je bila ambasada Gavioli ena od top 10 klubov. Vse te revije strokovne iz sveta elektronske glasbe so pisale med drugim tudi o ambasadi Gavioli. Res? Ko sem jaz recimo prvič v Torontu, predno sem šel študirati in živeti gor, se je zgodilo, da sem imel prost vstop v en kup klubov prav iz tega naslova. Ker so bili ljudje, ki so poznali to sceno, so vedeli, kdo smo in ko si poklical, si povedal, kdo si,
course, yes, come on in. Jo. Tako. No, kakšno vlogo je imela pa za rave sceno? Je kaj pripomogla? k temu? Definitivno je pripomogla. Postavila je Slovenijo na svetovni zemljevid. Z eno takšno zelo močno in kvalitetno inštitucijo, ki je skrbela za razvoj in promocijo elektronske glasbe in kulture. Kakšno je pa tvoje mnenje, kako bi se zgodba z ambasado morala končati? Je mogoče, da je njen konec nekako povezan z zatonom diskotek? Tukaj ne moremo samo enega faktorja jemati v ozir, tu je ogromno enih faktorjev. Eno je to, da je nekako splošno tak zaton, še posebej zdaj ta COVID je zadal en, bi rekel, skoraj smrtni udarec klubski sceni, ki je bila prej zelo živa. Pač navade se spreminjajo, kultura se spreminja. Kar se tiče mene, jaz bi seveda želel, da ambasada Gavioli traja večno. Ja. Ampak kot vemo, nič ni večnega. Ne? Jaz upam, da se bo to razvilo v kakšno drugo zanimivo, mogoče še boljšo stvar v prihodnosti. Se strinjam z vami. V čem se je ambasada razlikovala od ostalih klubov? Ambasada je imela, kot poleg prostora, je imela zelo profesionalno in zelo dedicirano ekipo, ki je skrbela za vse. Skrbeli smo pa za vsak detajl. Recimo, že za primer, kako smo se mi lotili tega. Mi smo takrat sodelovali z filozofom Kieronom Morpheusom, ki je živel v Avstraliji. On je pošiljal filozofske referate vsak teden. Mi smo vsi brali te referate in na podlagi teh referatov smo ustvarjali vse. In glasbo, in program, in vse. In te referati so se nanašali na svetovno kulturo in gibanja v svetu kulture, glasbe, elektronske glasbe. In potem, se pravim, vsak detalj, ta ekipa je gledala na vsak detalj. Od tega, da bo zelo pomembno, kako se boš ti počutil, ko boš prišel noter. Kako te bojo ljudje sprejeli, ko boš prišel, kako te bo osebje sprejelo, kako bo peljan dogodek. Dogodek niso bili samo DJ, dogodek je bil zgodba. Kako bo ta zgodba projicirana v program? Kako se boš ti počutil, ko greš domov? Kako se boš počutil čez teden? Na vse to smo razmišljali. Sli ste malo zakomplicirano. No, kje je ta klub z tebe predstavljal? Zgodbo, ikono ali nekaj več? Ta klub, ful dobro vprašanje, hvala, da si ga postavil, zdaj moram kar malo pomisliti. Ne. Klub je predstavljal en ogromen projekt, eno stvar, kjer sem bil notri od A do Ž in eno stvar, ki sem želel, da uspe in da je čim boljša. In mislim, da vsi, ki smo sodelovali, vsak od nas imel eno zelo osebno skrb do tega kluba. Do vsakega detajla, tudi če bo kje kakšen košček barve odpadel iz zida. Od tega do programa, do tega, da so vsi zadovoljni, ko pridejo. Ne vem, kako bi rekel, en tak ogromen projekt, ki ga pač nosiš v sebi in je že skoraj del tebe dejansko. Kako vidiš pa ti zdaj slovensko elektronsko sceno zdaj in v primerjavi s tistimi zlatimi časi? V primerjavi s tistimi zlatimi časi je skoraj da ni. Čeprav dejansko zdaj med COVID-om je dejansko ni bilo, ja. In zdaj upam, da se najdejo kakšne nove ekipe ali da se zbudijo stare ekipe in da se to čim prej spet zažene. Kak reunion, bil fajn. Ja. Je prišlo do velikih sprememb v tem pogledu? Še to dejstvo, da recimo ni več ene centralne inštitucije spoštovane po celem svetu, kot je bila ambasada Gavioli, je ena velika sprememba. Zato se pravim, upam, da se bo pojavila ekipa ali organizacija, ki je bila sposobna pripeljati sceno. Ali to, ali pa kakšen drugo, na vsaj približen. Po tvojem mnenju, ko vidiš ti vso to sceno v prihodnosti, a bo? Prihodnost je težko napovedovati, ne. Mogoče, če bi imel kakšno stekleno kroglo ali pa ne vem, kakšno kavo, če bi to znal, ali pa karte, saj ne vem. Zdaj, pravkar berem eno knjigo, Leading from the Future, to je knjiga o strateškem predvidevanju v prihodnosti, Strategic Foresight. Ne vem, mogoče pa se moramo udeleženci te kulture malo izobraziti na predvidevanju prihodnosti.
mogoče pa to, ker nam bo pomalo v prihodnosti. Simon, najlepša hvala za tvoj čas ter vse informacije. Bi lahko rekel, da sem za vsak kratek čas tu podoživel, zato sem sam premlad bil za ambasado. Verjamem, da so ti gledalci izvedeli veliko novega od tebe. Sam vem, da bi se ob tem želel tudi jaz, teh cajtov, kot vi, teh zlatih cajtov rave zabave. Najlepša hvala za ta intervju in želim vam srečno in lep pozdrav gledalcem. Hvala ti, ne, še enkrat. Imate res lepo tle v Portorožu. Ja, hvala in upam, da se vidimo na kakšnem plesišču, ki je po Sloveniji ali pa po svetu. Dragi gledalke in gledalci, to je bil MC Flasher, ki ste ga lahko letos videli tudi na gozdni pralnici. No, mi vam pošiljamo lepe pozdrave in se vidimo v studiu. To je bil Simon Pribac oziroma MC Flasher, ki smo ga lahko videli tudi na zadnji vikend ediciji gozdne pralnice. Mi mu želimo veliko uspeha pri njegovih prihajajočih načrtih. In ker smo ravno omenjali gozdno pralnico, si bomo ogledali še video utrinek z prve edicije Vikend pranja. Tokratni video bomo povezali z gostoma na prihajajoče mariborske pralnice, s čimer se bomo podali v Nemčijo, natančneje v Berlin, ko bomo skupaj z glavnim junakom potovali od kluba do kluba. Ob tem pa se mu pridružita njegov menedžer in dekle. A na večer izida njegovega največjega albuma je sprejet v psihiatrično kliniko, potem ko je vzel prevelik odmerek. Gre za nemško tragikomedijo, ki jo je režiral Hannes Stor. Če še niste ugotovili naslova filma, vam ga bomo sedaj zaupali. Gre za film Berlin Calling, sledimo pa DJ-ju in producentu Martinu Karovu, poznanim pod umetniškim imenom Ikarus, ki ga je upodobil Paul Kalkbrenner. Film so prvič predvajali na mednarodnem filmskem festivalu Locarno leta 2008. Glasbeno podlago z enakim naslovom, kot ga ima film, je ekskluzivno posnel Paul Kalkbrenner z izjemo pesmi Mango, ki jo je priredil Saša Funky. Pesem Sky and Sand vsebuje glasbo Pavlovega brata Frica. Nič pa si kar poglejmo napovednik.
Tokratno zaključno pesem pa verjamemo, da poznate vsi. Saj je nekako postala himna pralnice, kot tudi hardcore serije Journey to Hardcore. Vsak v svoji izvedbi seveda. Pesem je uporabila tudi za glasbeno podlago, video utrinka, gozdne pralnice in popotovanje skozi hardcore. Najprej pa bomo povedali nekaj besed o sami pesmi in njenem namenu. Pesem Zombie je protestna pesem, ki jo je posnela irska alternativna rock skupina The Cranberries. Besedilo je napisal glavni pevec skupine Dolores O'Riordan v spomin dvema mladima fantoma, Jonathanu Ballu in Timu Perryju, ki sta bila ubita leta 1993 v bombnem napadu mesta Warrington. Gre za dva ločena bombna napada na angleško mesto iz Cheshireja. Prvi napad se je zgodil 26. februarja, ko je bomba eksplodirala v skladišču plina. Drugi napad se je zgodil 20. marca, ko je manjša bomba eksplodirala na Bridge ulici. Pesem je prišla v javnost 19. septembra 1994 kot glavni štikelc njihovega drugega studijskega albuma z naslovom No Need to Argue. Glasbeni kritiki so dolgo časa pesem Zombie označevali kot mojstrovino alternativne rock glasbe. Pesem je ob izidu dosegla prvo mesto lestvic v Avstraliji, Belgiji, Danski, Franciji, Nemčiji in Islandiji, kot tudi na ameriški Billboardovi lestvici modernih rock pesmi. V tem času ste si lahko prebrali tudi besedilo pesmi. Pa smo bolje spoznali pesem Zombie. Kljub vsemu je bila pesem dobro zapeta in odigrana. Drugi glasbeni predstavniki pa so naredili dobro delo z njenimi priredbami. Predno pa se poslovimo, vas vabimo k všečkanju ali deljenju oddaje, v komentar zapišite vaše predloge in želje za prihodnje oddaje, ki jih bomo vsekakor probali umestiti v katero izmed prihodnjih oddaj. Vse kritike bomo upoštevali in se poskušali izboljšati. Če bi kdo želel v oddaji sodelovati s svojo vsebino, pa naj nikar ne odlaša in se nam javi na spletni naslov fostovoddaja@gmail.com. Naslov se je že izpisal tu spodaj. Ne pozabite obiskati Fosove spletne strani, kjer boste pridobili vse informacije o prihodnjih planih. Obiščite katerega izmed omrežij ali pa si poglejte video utrinke na Fosovem YouTube kanalu. In se vidimo naslednjič. Želimo vam prijeten večer ter lepe prihajajoče praznike. Nikar ne pozabite na mariborsko pralnico in si pridobite vstopnico po nižji ceni že danes ter bodi del najbolj pralnega žura. Obenem pa vam želimo, da čim bolje preživite čas, ko smo ponovno zaprti in nikar ne pozabite, naslednjih 14 dni bo ključnih. Moje ime je Žak in želim vam prijeten večer, lep pozdrav, se vidimo naslednjič.
Their violence caused such silence. Who are we mistaken? But he's not me, he's not my family. In your head, there are fighting with their tongues and their bombs and their bombs and their guns. In your head, they are crying.
in your head.